Živijo, vsi vemo, kako izgleda velika noč, šunka, hren, potica, enormne količine pirhov, ki se nam potem še cel teden valajo tam na hladilniku in ne vemo, kam z njimi. Jaz vam na hitro pokažem en recept, kako jih pripraviti na drugačen, majčkem bolj izviren način. Narežemo star kruh in ga namočimo v smetani. Olupljene pirhe prerežemo na pol in odstranimo rumenjake. Rumenjakom dodamo maslo in zmešamo. Naseklamo peteršilj, ga dodamo kruhu, po želji lahko dodamo tudi nekaj gorčice. Združimo rumenjake in kruh. Namastimo pekač in vanj zložimo beljakove polovičke. V beljake naložimo kruh. Ostanek kruha damo čez jajčka. Vse skupaj prelijemo s smetano in spečemo v pečici 15 do 20 minut pri 180 stopinj Celzija.